Lepo pozdravljene mamice, nosečnice, Alja Malis iz vadbene klinike tukaj. Danes se vam oglašam na malce drugačen, malce poseben način in rada bi zelo pozdravila vse te dejavnosti, ki tako podpirajo dojenje. Tudi sama sem goreča zagovornica dojenja iz veliko vidikov. Ali ste vedele, da dobesedno črevesna mikroflora mamice preko posebnih dendritičnih celic prehaja v dojke in od tam v mleko in v dojenčko, v črevesje. Da, materino mleko je v bistvu polno dobrih bakterij oziroma mikroorganizmov, ki jih potrebuje dojenček, da naselijo njegovo črevesno floro. In na ta način se otroku zagotovi na dnevni ravni kar 800 tisoč novih mikroorganizmov, ki jih seveda umetno mleko ne vsebuje. In kako lahko zdaj povežemo to prečudovito lastnost narave, ki nam jo je dala z gibanjem, ki je današnja osrednja tema. Se pravi, gibanje, seveda na prvem mestu tudi zdrava prehrana, dosti počitka in tako naprej, ampak tudi gibanje vplivajo na dobro počutje teh naših črevesnih prijateljev, brez katerih ne bi mogli živeti. Tako da je gibanje mamice po porodu že iz tega vidika ekstremnega pomena, ampak pri tem pa moramo seveda vedeti, kako se gibamo. Telo mamice po porodu oziroma nosečnice po porodu je bolj laksativno, sklepi so bolj ohlapni, trebušne mišice, ta korzet naš podporni popusti, lahko se sesedamo sami vase, nepravilno začnemo dihati, ker trebušna prepona tako nima prostora in potem smo čez dan veliko v teh prisilnih držah, če se ne uspemo ustrezno namestiti za dojenje svojega dojenčka. Tako da zelo priporočam, ko dojite, da ste malce pozorne tudi na svojo držo. Se pravi, če dojite sede, priporočam, da je to nek gugalnik ali gugalni stol, kjer si z blazinami podložite roke in prav tako si podložite ledveni del hrbtenice, da ohranite hrbtenico v njenih naravnih krivinah. Se pravi, da ne sedite tako usločene in da ne sedite na trtici, kajti medenica po porodu še ni pravilno zaprta, medenične kosti se še zapirajo in hočemo čim boljšo formo zapiranja in nočemo v bistvu sedeti direktno na trtici oziroma križnici. Tako da moramo malce paziti na te položaje. Še boljše pa je, če uspemo te položaje menjavati, pa da recimo enkrat dojimo, če se da, morda leži na boku, a ne pa drugič potem sedi ali še v kakšnih drugih položajih. Se pravi, da pazimo na svojo držo in prav tako pazimo tudi na položaj glave in vratne hrbtenice, da nam ne uhaja tako naprej in dol, da ne bomo razvile vratne krbe, ampak imejmo občutek, kot da bi nas nekdo za lase tako potegnil po diagonali nazaj ali kot da bi hotele stisniti en tak sadež med brado in prsnico. Tako da v bistvu, kot da izravnamo zadnji del vratne hrbtenice. Večkrat se to spomnimo, še posebej, če imamo dolge podoje. Kar se pa tiče ostalega gibanja, glede na to, da smo rekli, kako pomembno je gibanje, da se spravi mamica nazaj v formo in da so črevesne bakterije srečne, te, ki se v bistvu preko mamice prenašajo na dojenčka in njemu zagotavljajo boljši razvoj, boljši imunski sistem, boljše možgane, moramo biti pa tudi previdne, s kakšnimi vajami začnemo po porodu. Po porodu je na prvem mestu so ustrezne dihalne vaje, ker preko mehanizma dihanja začnemo ponovno vabiti k aktivaciji te naše globoke stabilizatore, kamor spada globoka trebušna mišica, mišice medeničnega dna, globoke mišice ob hrbtenici in trebušna prepona. Naučiti se moramo pravilno dvigovati otroka, tako za svojo držo,
kot za dojenčka in šele na to počasi, počasi potem izgrajujemo, renoviramo telo od znotraj navzven. Zato priporočam vedno le prilagojene vadbe za poporodu pri strokovnjakih za poporodno vadbo. Seveda priporočam tudi sprehode, vozičkanje, lahko tudi v klanec, počasi pri sestopu, le poslušajte svoje telo ali če imate kakšne posebne težave, kot je inkontinenca, da vam pritiska medenične organe navzdol ali bolečine v križu ali velika diastaza, rektusov, razmik trebušnih mišic, da se zopet prej posvetujete strokovnjakom. Če ne pa priporočam veliko takega gibanja v naravi. Če me sprašujete, kaj pa zumba in podobne dejavnosti, kardio in tako naprej, rajše rečem malce dlje počakati, da se telo sestavi nazaj, kot prehitevati, pa tudi lahko se zgodi, da bi potem telo dalo prednosti temu, kar počnete in ne toliko laktaciji, če bi morda pretiravale s takšnimi vajami, tako da vse ob svojem času, v bistvu tudi kardio lahko izvajamo brez poskokov in na tak bolj umirjen, bolj po porodu primeren način, tako da vse se da, samo prehitevati ne smemo, tako zaradi našega zdravja, kot zaradi laktacije in zdravja našega otroka. Upam, da sem vam podala nekaj koristnih izhodišč za debato in vas v duhu dobrega dojenja pozdravljam. Hkrati pa vam še to namignem, da če pogledamo, kako so živeli naši predniki, recimo lovci in nabiralci, so tudi dolgo časa dojili svoje otroke in na račun tega so se njihovim otrokom bolj in bolj pravilno razvile tudi mišice obraza, jezika in posledico obraznih kosti, tako da so imeli potem manj težav s pravilnim načinom dihanja, grizenja, ni bilo krivih zob in splošno zdravje je bilo boljše. Tako da vas spodbujam, da dojite in da iščete načine, kako dojiti in kako izboljšati dojenje, če imate morda pri tem težave. Čau!